Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji. Danes za spremembo ponovno gostim vodjo trgovalne platforme Optin Trader Romana Gomboca, tako da ta trgovalna seja bo malo drugačna. Danes smo 16.6.2021 in naslov današnje trgovalne seje FED pred ključno odločitvijo za delniške trge, nekaj, kar je trenutno zelo popularno v finančnih medijih, ena izmed najpomembnejših odločitev. Ampak prej, kot gremo na vse skupaj, še omejitev odgovornosti. Se pravi, trgovalna seja ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja, trgovanje z vedenimi finančnimi instrumenti vsebujejo večje stopnje tveganja in lahko povzročijo izgube. Tako da vse, kar tukaj govorimo, je naše osebno mnenje, ni pa to investicijski nasvet, investicijske nasvete sprejemate sami. Tako da zdaj, ko smo to dali na stran, če lahko temu tako rečem, Roman, ponovno po, mislim, na prejšnji mesec pa govorila že sicer takrat v webinarju, danes v trgovalni seji. Vsi pričakujemo, kaj se bo danes zvečer zgodilo, pa nam povej še tvoje mnenje, kaj si misliš, ali nas čaka dvig obrestne mere, ali bojo to preložili, kakšno točno je tvoje mnenje in kakšna implikacija bi morebiti to lahko bila za delniške trge. Lep pozdrav tudi z moje strani v današnji trgovalni seji. Dejansko danes ob 8. uri zvečer nas čaka objava obrestne mere s strani FEDA, ki je po pričakovanjih nespremenjena, oziroma pričakuje se nespremenjena obrestna mera in njihovo poročilo, ki bo še bistveno bolj pomembno, ki ga bojo nekje okrog 8.30 po našem času potem tudi predstavili in razložili. Tako da takrat ob tem času je tudi pričakovati malo povečano volatilnost in je dobro, da vseeno ste pred ekrani vse tisti, ki trgujete na delniških trgih bolj aktivno, ali pa tudi ne. Skratka, če pogledam malo pričakovanja za dvig obrestne mere, je med vsemi anketiranimi večinoma zelo široko zajetil anketo, pričakovanje zelo nizko glede tega, da bi se bo zgodil dvig obrestne mere in ta je 7%. Ta, ki pričakuje, da ne bo, dviga pa 23%. Ker lahko rečem, da je moja pričakovanja nekje 99,99%, da dviga obrestnih mer tokrat ne bo. Je pa bolj kot to definitivno pomembno, kakšno bo izhodišče in stališče FEDA glede nadaljnjega odkupovanja obveznic in s tem nekako zalaganje z likvidnostjo gospodarstva in posledično tudi kakšni so njihove mogoče načrti za zajezitev inflacije in pričakovanja glede, ali je ta inflacija prehodna narave ali je permanentna in bojo morali recimo ob koncu leta tudi poseči z kakšnimi dvigi obrestnih mer. Absolutno je pa trg na to zelo čutljiv in če gledam reakcijo včerajšnjega dneva, so s tem tudi FEDu dali zelo jasno vedeti, da v primeru kakršnekoli spremembe v smeri dvigovanja obrestnih mer v letošnjem letu ali pa namiga, ki bolj zaostrovala to denarno politiko, lahko občutno obrnejo delniške trge. Definitivno pa tudi, če mogoče izpostavim, FEDu dejansko ni interesu, da znižuje oziroma da dviguje obrestne mere, oziroma kako da znižuje trge, ker ti visoke trge, oziroma nekako rast delniških trgov, ima za posledico tudi to, da je potrošnja večja, da so investicije večje in s tem tudi prihodki in dobičke podjetje in s tem nekako blagostanje doseženo, ki je vsakomu interesu. Ukolikor bi se to blagostanje v tej fazi, ko dejansko nismo povsem okrevali, se pravi gospodarstvo niso povsem okrevala vsi sektorine, lahko privede do slabšega izhodišča in tudi se FED ujame v neki spirali, s katere potem bo zelo težko tudi je iti, kajti nekega manevrskega prostora za spodbujanje gospodarstva potem tudi ne bo. In to je tisto, kar bi lahko rekel, da FED tudi ni v interesu definitivno, da vam v tej fazi prehitro odreagira in mogoče se poslabša ekonomsko stanje tudi s takimi manevri, kot je mogoče kakšno neprimerno izjavo. Zanimivo mi je tudi to, da veliko ljudi primerja trenutno situacijo za recimo z 80-imi, ko je takrat Volcker dvignil tisto obrestno mero, ko je ta inflacija pobegnila, ampak ena stvar, ki je tukaj potrebno izpostaviti, je, da eno je dvigniti obrestno mero
močno vzgor, kadar je dolg nasproti bruto domačega proizvoda 30%, drugo je pa, ko imaš današnjo situacijo, ko je več kot 130, če se ne motim, v Združenih državah Amerike. Tako da, na nekakšen način bi Fed s tem dvigom pljunil v lastno skledo. Jaz osebno mislim, da, pa tukaj mislim, da se strinjava, da tukaj definitivno ne bojo prehitovali, niti z napovedmi, ker že mogoče bojo potestirali, ampak to testiranje v preteklih letih veliko krat pripeljalo do močnih popravkov navzdol in jaz vsaj moje mnenje je tako, da si v tem trenutku tega ne bojo privoščeno. Tako da, mislim, da smo tukaj kar na isti strani. Eno vprašanje, mogoče, če zdaj greva še na tiste indekse, ki so zanimivi. Veliko je bilo govora o tem pretakanju denarja iz Amerike oziroma iz ZDA na evropske delniške trge, pa mogoče, če se dotakneš, kaj si nam pripravil glede tega, kakšno je tvoje mnenje, kateri so tisti indeksi, ki so zanimivi in pa zakaj. Tako da evo, kar izvolim. Ja, definitivno mogoče bi šel pregledati malo dva največja indeksa, tako v Evropi, to je indeks DAX in v Ameriki S&P 500. In zdaj, če si pogledamo recimo DAX, je nekje od zadnje vrednosti, to je od neke točke tam od korone do sedaj pridobil nekaj dobrih 13-14%, kar je nekoliko manj, zelo čutno manj kot ameriški delniški trgi ali pa indeks S&P 500, ampak še zmeraj v tem pričakovanju v lepem naraščujočem trendu in če bi prišlo do popravka ali je to zaradi Feda ali kakšnih drugih razlogov, mogoče vnovčevanje donosov, je mora biti ta palec lahko do neke vrednosti 1500 točk, kar je nekaj dobre 4%, ali mora biti na ta naraščujoči trend, kar je nekaj dobrih 7% popravka na 14.580 indeksnih točk, pa še zmeraj smo v naraščujočem trendu od dejansko tam maja lanskega leta. Tako da ta rast, ki je zdaj bila pa generirana večinoma pri indeksu DAX-u, je treba mogoče poudariti, ali pa če gre malo v dobovje letega, tudi z specifičnimi delnicami. Ne? In večina teh podjetij, ki je največ pripomogla k tej rasti, je tako avtomobilski sektor, kjer je Volkswagen, Daimler in BMW predstavljata recimo še zmeraj po ponderju po tržni kapitalizaciji med top 10 največjih podjetij. Medtem bi izpostavil tudi SAP in Siemens, ki sta ravno tako pripomogla k rasti, predvsem zaradi koronske situacije. Tukaj pa so še finančne podjetje kot Allianz, Allianz in Merck, ki ravno tako sta nekako bila zmagovalca te korone in ima ta največ med drugimi, med ostalimi največ zaslug za tole rast. Je pa dejstvo, da zdaj vsi govorijo, da najverjetneje Evropa je perspektivna, da zna denar pretakati se iz ameriških delniških trgov na evropske, bi rekel, da je to skoraj malo zgrešeno, verjamem, da če bo Amerika rasla, seveda bo tudi Evropa, težko pa, da bo obratno, da bo Evropa rasla, če Amerika ne bo rasla. Ne? Daj, mogoče bo ta rast malenkostno, mogoče večja v Evropi lahko, ni pa nujno, da bo temu tako. Kajti, če pogledamo recimo sektor, kot je avtomobilska industrija, ki je zdaj v zadnjem dobi največ pridobila, bo tudi ta faza za njih najverjetneje prehodna. Ne? Ker tudi v tem obdobju je proizvodnja bila občutno manjša kot v letu pred korono. S tem so se seveda dvignile cene, ker ponudba je zmanjkala na trgu in ko se dejansko povpraševanje začelo povečevati, je tudi zmanjkalo dejansko ponudbe in to je vplivalo tudi na trg rabljenih avtomobilov, ki se je ravno tako začel množično dražiti. In moje mnenje osebno je, da ta sektor avtomobilske industrije, ki je tudi močno potegnil seveda indeks DAX navzgor, najverjetneje ne bo permanentno trajal. Zanimivo, ja. Tako kot je mogoče lahko zelo dobro v kakšnem nadaljnem scenariju zna biti tudi morebitno tveganje. Kako pa vidiš, recimo, ko si že omenil S&P, ne? Kaj pa S&P? Še potem mogoče v luči današnjih pogovorov, kje bi bili morebitni podporni nivoji za ta indeks ob kakšni novici, ki bi zamajala trge? Ja, zdaj S&P indeks 500 je od DAX-a več predvigna vrednosti. Ne? Zdaj, če tukaj pogledamo recimo tola rast, je bila skoraj 26%, zelo dobrih 25% in nekaj.
In s tem nadpoprečnim rastočim trendom še zmeraj, če pogledamo trend tehničnega stališča, mora biti ten popravek, ki bi bil recimo v neki vrednosti 2-3%, nekako še zmeraj ohranjal ta naraščajoči trend in ne bi prišlo do nekega ključnega popravka in obrata na vzdol. Zdaj, popravek nekje na vrednosti 3600-3400 ali pa celo na nivoje izpred korona krize, ker predstavlja 20%, se nekako niti ne predstavljam. Ena je stvar v tem, da je bistveno večja poplava denarja, ki čaka tudi na investicije. Se pravi, ob vsakem popravku bo sledilo nadaljne kupovanje. In ta naraščajoči trend, ki je trajal toliko časa, v primeru, da bi prišlo iz tega trenda na vzgor, oziroma izven tega trenda bi tudi bila res potrebna zelo neka močna injekcija ali strani Feda ali strani kogarkoli drugega, da bi umiril, oziroma pomiril trge in ne povzročil mogoče še daljne večje škore. Ko seveda pride ta žogica, oziroma ko se ta snowball, kot reče Američani, začne vrteti v negativno smer, to samo potencira in ga je potem lahko zelo težko ustaviti in narediti neko stabilizacijo, tako da verjamem, da iz tehničnega stališča bo želeli narediti vse, da se ta trend nekako ohranja. Vsaj do neke točke, ne, ko ne bo prišlo do spremembe na osnovi obrestnih mer. Če bi pa Fed bolj ostro, kar sicer zelo težko verjamem, da uvede, da inflacijo želi zaziti z dvigom obrestnih mer, seveda, s tem bo tudi pa povzročil najverjetneje preboj tega naraščajočega trenda. Kaj pa, ja, kot vemo vsi, ni njegove interese. Ne? Bi bilo pa verjetno tukaj za med na očeh proindex VIX. Ne? Se mogoče, saj sam ga gledam bolj kot dela te nižje vrhove, se pravi v tem padajočem trendu. Se sam bi recimo kakšen spike naprej na vzgor izkoriščal za kakšne dokupe, pa treba biti tukaj verjetno selektiven. Kako ti vidiš recimo ta povezabo z VIX-om, kako ga uporabljaš? Ne? Seveda, zdaj indeks VIX je nekako negativno korelirano z delniškimi trgi. Ne? Ko leta porast delniških trgi pade, se poveča volatilnost. Ne? In če pogledamo recimo od korona in lanskega leta, ne, je od tiste stabilizacije naprej nekako v takem padajočem trendu z vrhovi, ki so vedno manjši. In zdaj v tej fazi smo seveda v neki točki, kjer se lahko pričakuje povečana volatilnost. Ne? In dogodek, ki je danes na sporedu, ni nekako slučajen, ampak je lahko tudi ta spike, oziroma ta dvig volatilnosti in s tem popravek malo trga tudi možen. Ne? Se pravi, tam spet nazaj okrog 25 do 28 to točke. Ne mislim pa, da bo zdaj, karkoli bo danes Fed objavil, se sulo trge naredilo obrat ali česarkoli podobnega. Ne? Lahko poveča seveda volatilnost, lahko se pa seveda ob ugodnih njihovih izjavah nič ne zgodi in se bo volatilnost zmanjševala in se bo recimo ta trend nadaljeval vse tam do naslednjega večjega dogodka, ki ga pričakujem nekje v septembra, v začetku oktobra, ko ima spet Fed svoje stališče, bo mogoče naslednji ta kvartal bolj jasno pokazal sliko, ali je do upravičenosti dviga obrestni mer potrebna ali ni potrebna in se lahko tudi ta nekako scenarij zmanjševanja volatilnosti nadaljuje. Ne? To je tudi možen. Zdaj, če pogledamo če malo daljšo sliko, vidimo dejansko, da je podobnih stvari bilo v preteklosti že več. Ne? Se pravi, smo imeli obdobje 2015 do 2018, potem tist močan padec zaradi zaostrovanja odnosov med Kitajsko in Zidane, potem ravno tako spet umiritev situacije in nadaljni spike ponovnega zaostrovanja z enako tematiko. Ne? In potem spet zmanjševanje volatilnosti in potem prišla korona. Tako da nekako smo v podobnem ciklu, ki da pričakujemo še zmeraj neke povečane volatilnosti, ki pa bojo vedno manjše, dokler ne pride spet do nekega, mogoče bo razlog, seveda dvig obrestni mer, mogoče razlog kakšen druga tematika, ampak nekje prostora za to raven nizke volatilnosti je še kar nekaj časa, no, prijem do takega spajka tudi pride. Ne. Je pa tudi več faktorov, ki lahko seveda to podre, to sliko. Spravi, ne moramo, mimo dve stvari ne moreva glede na to, da je danes Fed in je to zelo povezano tako z ameriško valuto, kot tudi z trenutno kar
investicijo, ker kar na tnalu in to je zlato. Tako da moram te prašati tvoje mnenje o zlatu, pa da pol to pokombinirava mogoče tudi z tečajem eurodolarja, pa da vidimo tvoje mnenje, kam ne bi se to obrnilo. Tako, dobro si izpostavil, ne, da odločitev Feda obrestne mere, ne, ponuditi cene denarja, ki seveda določa tudi vrednost potem na koncu dolarju. Dolar je zelo močno povezan tako z surovinami, kot je drugim tudi suplementite kovine, kot je srebro in zlato, kakor tudi nasplošno druge surovine, ne, recimo nafta. In zdaj, če pogledamo dotično, kaj bi lahko to pomenilo za vrednost seveda zlata, definitivno, če se bo ohlapna politika nadaljevala, s tem tudi pričakovanja o višji inflaciji ravno tako, bo to definitivno blagodejno vplivalo na rast vrednosti cene zlata. In kolikor se bi zajezitev inflacije spremnila z dvigovanjem obrestnih mer, seveda s tem tudi krepi se dolar, ker ravno tako ni pogodu Amerike, se pravi ni nikakvem interesu, močan dolar. Ampak ravno obratno je s tem možno tudi kakšen manjši popravek, morda na ta naraščoči trend, ne, v primeru, da pride do preboja po 1850 ali pa tale kanal, ki ga je prebil pod ta kanal, je tudi možno, da tečaj testira na 1750, to je ta skrajni nivo. Zdaj, večja verjetnost in vsi, kar pričakujejo in tudi tehnično, kako zgleda, je morebiti to nekako v tej fazi verjetnost lepega dokupa oziroma nadaljevanja rastočega trenda vse do 2065-2075, se pravi dolarjev za unčo, kar je nekje, mora biti 10% rast, seveda je to pogojeno z nadaljevanjem ohlapne politike. Ne? In če se bo to zgodilo in nekako platno in škarje v rokah ima trenutno Fed in s tem to je tudi povezano. Seveda, če pogledamo na drugi strani tudi euro-dolar, ki je to zelo močna korelacija, pa če malo dam na daljšo obdobje, da bom bolj jasno sliko videli, o čem tudi govorim, smo videli, da je dolar v močnem, oziroma euro-dolar, če gledamo tako natančne, v močnem padajočem trendu. Ne? In tukaj je bil dolar dolgo časa zelo močan, ker definitivno ni koristilo ameriškemu gospodarstvu. Končno so prišli v ta mal njihov zaželjen moče tam med 1,20 in 1,25 in najverjetneje rast do 1,25 je zelo, zelo verjetno, da se bo zgodila. Mora biti tudi dolgoročne na 1,30. Ampak definitivno je to območje, ki blagodejno vpliva na ameriško gospodarstvo za njihovo konkurenčnost. Sem vprašanje, kako se bo tudi drugi odzvali, zaprav Evropa, Kitajska, ki tudi s tem zgubljajo na konkurenčnosti in vsaj Fed je tisti, ki ima nekako ključno vlogo. In tudi danes za njihovo odločitvijo ali pa z izjavami lahko to pot proti 21 nadaljuje in zelo verjetno je, da bo temu tako. Ja, to bo zanimivo videti, kako se bo vse skupaj razpletlo. Predvsem ta povezava dolar-evro, recimo to plačilno bilančno nesorazmerje, ki je v Ameriki dosti slabše, kot je recimo v Evropi, ampak na drugi strani je pa res tudi recimo ECB-jeva bilanca toliko višja, ne? Tako da tukaj je še nek manevrski prostor, vsaj po mojem mnenju za Fed, kar bi znalo pogled dolar še naprej na vzgor. Mogoče še ena stvar, prej kot gremo na tvoj izbor zanimivih podjetij, kaj po tvojem mnenju recimo o nafti, kako vidiš ti recimo nafto? Zdaj, vsaj sam, kot sem že v prejšnjih trgovalnih sejah, sicer sem zelo boljš nafto, ampak je ne vidim zdaj v nekih ekstremnih vrednostih. Recimo že samo, če bi tukaj vibriralo med 70 pa 80 je to za zelo dosti podjetij, glede na to, kakšna konsolidacija se je zgodila zelo dobro. Pa me zanima recimo tudi tvoje mnenje. Vidiš mogoče nafto res, kot da bo nekam eksplodirala ali kakšno je tvoje mnenje? Mogoče na kratko se ni treba vidjeti. Ja, zdaj upam, da sem odprl tudi graf. Glede nafte je zreva podobna kot pa z vsemi surovinami, ki so v tem trenutku, ko je ponudba določeno obdobje na trgu stagnirala in seveda se ni povečovala, celo zniževala, ne, je ob začetku povečanja povpraševanja seveda to se dvignilo v nebo. Je pa dejstvo, da tale rast ne bo trajala večno oziroma konstantno in se bo tudi do neke mere ustavilo. Ne. In verjetno potem tudi na tej točki, ne, se pravi okrog vrednosti, tam lahko rečemo okrog med
80 in 65, kaj je tudi tehnično, če si mi graf odpre, boste lahko jasno videli. Ok, evo, super. Je recimo tole ta nivo. Pa ga imamo. Ja, mogoče damo na daily graf, da ne bo spet trajalo že spet toliko časa, da je ta raven nekako vzdržna. Kajti, če bo cena začela previsoko, se bo seveda tudi tržni delež teh največjih udeležencev naftarja na trgu potem dobil konkurenco in bojo dobivali manj kot sicer, kar se potekl, se tudi že zgodilo, s čimer so z zniževanjem ponudbe potem ustvarjali umetno niže vrednosti cene nafte. Ampak tukaj bi bolj izpostavil to, da nekako ta raven, ki smo jo dosegli, ne bo zdaj ne prišla v ekstremne nizke nivoje, kakor tudi ne v ekstremne visoke nivoje. Tako da pri cene nafte nekako pričakujem, da bi znala biti recimo znotraj tega okvirja, ne? In gibala se verjetno med 80 in 65. Tudi tehnično ta preboj, ki se je zgodil nad 65, je to tudi nakazal in presežno popraševanje bo tudi prehodne narave. Ne, ne bo zdaj, ker tudi računano je že povečan obseg prometa z letalske industrije, avtomobilske industrije in tako naprej, tudi vse ta vidiki so nekako kalkulirani v ceno. Je pa tukaj veliko odvisno, tudi ker je nafta zelo močno politična surovina, seveda od politike posameznih držav, kako se bojo seveda odločili glede ponudbene. Definitivno. Dobro, super. Zdaj mogoče pa še za konec na hitro pogledamo še tista podjetja, ki so tebi najbolj zanimiva, pa da vidimo, kam se usmeriti, pa zakaj ti je to tako zanimivo. Ne? Zdaj, v tej fazi, kot smo, ne, sem se bolj usmeril na fundamentalna, se pravi na velje podjetja, kot pa bolj na grot podjetja. Zdaj, ena izmed razloga je seveda tudi, da je s tem ob kakršno koli odločitve FEDA manjše tveganje. Po drugi strani je zadeva tudi iz vidika strategije dolgoročne slike bolj varna z vidika dokupovanja in na ta način imamo morda malo večjo stabilnost, posledično lahko tudi malo manjšo donosnost, ampak je dejstvo, da je mogoče z tega stališča izbor teh treh podjetij ni naključen. In tukaj na evropskem trgu bi izpostavil mogoče Siemens. Zdaj, če gledamo, da obdobje te rasti, ki trajajo v tem naraščočem trendu, je ta delnica ne prišla nekje na tole raven tega trenda in verjamem, da se bo začela delnica tudi počasi dvigovati, tam proti 150, kajti podjetje je zelo močno diverzificirano, popraševanje po njihovih produktih je konstantno in ko se bojo stvari mora biti v prehodnih mesecih še z vidika potrošnje še bolj normalizirali, najverjetnejše to dvigne njihovo poprašovanje. Je pa dejstvo, da je na razčučen trendu, ker daje nam neko stabilnost. Mora biti popravek je lahko na večji meri traja se tam nekje do 127 dolarjev, oziroma evrov, se pričujem. Popravek niže pa skoraj ne verjamem, ker potem bi moralo priti do obrata tako na indeksnih, oziroma delniških trgih na splošno, in to z občutno manevrom. Ker pa taki parec, kolikor bi se zgodil, je to ekstremna seveda priložnost za dodatne nakupe in ne verjamem sicer, ampak če se zgodi, seveda je to možnost še dodatno se ne kupovati tako podjetje. Definitivno pa na vzgor daje večjo, dosti večjo stabilnost. Ne? Če pogledamo recimo drugo podjetje, ki sem si ga izbral bolj z vidika kot neko alternativo za indeks, ne, ker seveda Apple za svojo tržno kapitalizacijo to definitivno je, kajti če pade Apple, bo tudi padel najverjetne indeks, zelo verjetno, ne, ker razen, če bo vsa ostala podjetja rasla, Apple pa ne, ker tudi ni verjetnost, ampak ima pa tudi malo večjo možno donosnost kot pa nek indeks. Ne. Vseeno gre za zdravo podjetje z vedno večjo diverzifikacijo svojih storitev, ni samo to telefon, računalnik, ampak imajo tudi cloud, tudi drugo tehnologijo, ki jo vedno dajo bolj na trg in so vse splošno prisotni, predvsem tudi zaradi svoje velikosti. Tako da tudi tukaj tehnično zgleda zelo lepo, tečaj se je odbil okrog 125 dolarjev že večkrat od te vrednosti, ker pomeni, da je zelo močen support in ne bojo kar tako izpustili delnice, ne glede na to, kar ko se bo dogajalo z indeksi. In potencijalno vzgor ima recimo tam do 145, recimo neke zmene rasti v nekem doglednem obdobju
ali pa bi rekel, da je to nekako cena raven, ki jo lahko dosežemo. Zdaj, če izpostavim mogoče izmed teh dveh še Alibaba, ki je sicer res da vezana na kitajski trg, ki tudi posledično predstavlja neko največje tveganje, je pa z vidika vrednotenja med vsemi temi tehnološkimi podjetji daleč najcenejšo podjetje. Eno je seveda razlog politične narave, druge pa tudi to, koliko se bojo te stvari začele normalizirati, ima potencialno vzgor v primerjavi z ostalimi primerljivimi podjetji neverjetno bom rekel, priložnost, da izkoristite tako nizko ceno samo z določenim razlogom lahko. Tako da tehnično gledano lahko sicer tečaj testira nekje nivoje okrog 200-202 dolarja za delnico, tem ko potencijalno zgor je pa lahko bistveno višji, tam se do 300-320 dolarjev za delnico, ukolikor pride do sprostitve vseh ukrepov s strani kitajske vlade. Toliko mogoče na kratko, z moje strani. Se moram reči, da tudi izmed teh trg podjetij meni osebno tudi najbolj zanimiva, predvsem Alibaba, še posebej, če povezujemo to s kitajskim sektorem, ki je kar močno na udaru. Mislim, da če bi se ta sentiment nekako začel obračati in se te protimonopolne zakonodaje in podobne zadeve, ki so trenutno na kitajskem, bi znali tudi te delnice ponovno pognatno vzgor, predvsem zato, ker imajo res tudi fundamentalno sliko od zadi oziroma prodajo, ki je res na nivoju. No, tako. Tako da ja, dobro, Roman, najlepša hvala za vse informacije. Sej, mislim, da bova tudi v naslednjih tednih še kdaj ponovila to trgovalno sejo, pa preverila, kako in kaj vse se zgodilo. Tako da jaz bi želel predvsem vsem skupaj en miren zaključek dneva, upam, da nas ne čaka kakšno presenečenje zvečer in pa se slišimo v naslednjem tednu, ko pripravljamo za vas nov webinar in sicer na temo kriptovalut in strategija trgovanja kriptovalut, tako da vse tisti, ki vas mogoče to zanima, tudi v luči tega, da na našo platformo v kratkem prihajajo tudi možnosti trgovanja s kriptovalutami, smo se odločili, da gremo mogoče tudi v eno malo bolj analitičen webinar glede tega. Tako da vsi ti vabljeni v torek k poslušanju in pa jaz vam želim lep dan še naprej. Enako, srečno.